Lenovo ThinkPad X61S sodi v razred majhnih poslovnih prenosnikov z diagonalo zaslona 12 palcev. A kljub svoji majhnosti, tehta le 1,3 kg, zmore skoraj vse, kar zmorejo veliki. Opremljen je z 1,6 GHz Core 2 Duo procesorjem, 2 GB delovnega spomina, 160 GB trdim diskom ter vsemi standardnimi priključki. Poleg majhnosti in nizke teže sodi med njegove glavne odlike tudi izjemna robustnost. Zgornji in spodnji del prenosnika sta iz posebne zlitine, tipkovnica pa je izdelana tako, da ob morebitnem politju ščiti notranjost računalnika. Lenovo ThinkPad X61S je tako idealen prenosnik za ljudi, ki so veliko na poti in jim je vsaka dodatna teža hitro odveč. Svojo klasično IBM-ovsko obliko ter odlično strojno konfiguracijo se dobro znajde tako v poslovnem, kot tudi domačem ali študijskem okolju.